Pravljični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Danes se selimo v morje. Napnite ušeska in prisluhnite pravljici. Le morska zvezdica. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela morska zvezdica, ki si je zelo želela odpotovati na nebo. Čakala je, kdaj bo dovolj velika, da bo lahko še ona pogledala morje od zgoraj. Vsako noč je odplavala na površje in opazovala nebeške zvezdice, ki so se svetlikale. Skakala je, se trudila in vpila, a nič ni pomagalo. Ven iz vode ji ni uspelo. Potožit se je šla prijateljici, morski vetrnici. Ta je sama živela med skalami, čakala na hrano, čakala na družbo in na nov dan. Zvezdica ji je pripovedovala, kako zelo si želi ogledati svet od zgoraj, poleteti visoko nad oblake in narisati svetlečo se pikico na nebu. Vetrnica pa ji je z nasmehom priznala, kako zelo uživa v božanju valov in opazovanju sveta iz svojega kotička. Vprašala jo je, ali ne bi raje tudi ona bila vesela, da vidi morje od spodaj, plava pod ladjami in riše ceste v pesku. Morski zvezdici se to ni zdelo prav nič posebnega. Tako je znova splavala na morsko površje in opazovala nebo. Mahala je, se kotalila in preizkušala najrazličnejše načine. A nič ni pomagalo. Ven iz vode ji ni uspelo. Naslednjega dne se je potožila koralam. Te so že od nekdaj skupaj živele na grebenu. Celo ljudje so jih prihajali opazovati in občudovati njihove barve. Zvezdica jih je spraševala, ali ne bi raje one obiskale ljudi, šle iz vode in vsemu svetu pokazale svojo lepoto. Korale so ji z nasmehom priznale, kako zelo uživajo v objemu in družbi, v opazovanju sveta iz svojega kotička. Vprašale so jo, ali ne bi raje tudi ona bila vesela, da od blizu vidi vse lepote morja, se igra z morskimi živalmi in potuje po vsem svetu. Morski zvezdici se to ni zdelo prav nič posebnega, tako je znova odplavala na površje. Stokala je, se obračala in cvilila, a nič ni pomagalo. Ven iz vode ji ni uspelo. Nekega dne pa je opazila zvezdico, ki je z neba skočila naravnost v morje. Še nekaj časa je videla bleščečo se cesto, ki jo je speljala. Pohitela je k njej, prepričana, da jo je nebeška zvezdica končno prišla iskat in da je že dovolj velika za pot na nebo. Iskala jo je vse povsod, prepotovala morja, spoznala veliko zanimivih prijateljev, naučila se je plezati po ledenih gorah, ogledala si je pesek vseh barv. Nikakor ni mogla najti nebeške zvezdice. Velikokrat se je spomnila besed vetrnice in koral. Spomnila se je njihovih kotičkov. Končno je nastopil dan, ko je našla nebeško zvezdico. Našla je kamen v obliki zvezdice. Našla je nekaj, kar je bilo videti takšno, kakršna je bila ona. Nekaj pa je bilo drugačno. Naši zvezdici je med potjo zrastel nov krak, katerega niti opazila ni. Nič več ni bila podobna v zvezdico oblikovanemu kamnu, ki se je počasi kotalil. Ona je živela v vodi. Morje je bilo njen kotiček. Pogledala je na nebo, opazovala svetleče se zvezdice in se vprašala, ali si res želi odpotovati. Ali ji ni lepše v morju, polnem čudovitih dogodivščin. Ugotovila je, da se je prav lepo imela v iskanju zvezdice. Ugotovila je, da ni našla le kamna. Našla je tudi sebe. Vsak dan znova je bila srečna in izpolnjena. Ugotovila je, da vedno ne more dobiti vsega, kar bi hotela. Vedno pa lahko dobi nekaj, kar potrebuje. Vsaka pravljica nas nauči kaj novega, le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč.